Jezikanje. Vsak petek ob 8. Dolgo je tega. Dobro jutro, cenjeni jezikovci in jezikovke. Z današnjim dnem bomo spet nekoliko rebrandali našo oddajo. Nazaj je Uršula, dobro jutro. Dobro jutro. Branding, rebranding, oznamkovanje oziroma znamčenje, eden od predlogov na portalu Fran, kjer jezikoslovci tudi s pomočjo vas, nas, uporabnikov, iščejo ustreznice za nekatere prevzete besede. In to bomo počeli danes. Spoiler. Kvarnik. Ja. Prosim, tadej, drži se scenarijo. Držim, prav. Najin gost je dr. Janoš Ježovnik, vodja leksikološke sekcije na Inštitutu Frana Ramovša. V sekciji se ukvarja z raziskovanjem sodobne leksike in s pripravo slovarjev, v tem okviru tudi z novejšim besedjem, ki vstopa v slovenščino. Za ogrevanje pa en brainstorming. Ja, da imaš v možganih neko nevihto. Da v skupini diskutiramo o določeni temi. Pa da je dost razmišljokov o tem različnih, recimo. Diskusija, skupinska diskusija, ne vem. To pa vladamo. Overtinkanje, razmišljanje naprej in nazaj, kreativne ideje. Ja, preden začneva midva overtinkati, ne, kar se bo zagotovo zgodilo v naslednjih minutah. Ideja tokratnega jezikanja je razmislek o prevzemanju in iskanju ustreznic za nekatere izraze, ki so k nam, ki so nam v slovenščini sicer že poznani, čeprav izvirajo iz tujih jezikov. Ja, insajderski vpogled nama bodo omogočili anketiranci, pa tudi naša Neža in Boris, ki sta spretno odigrala dialog. Čeprav je ta, sta nam jo upozorila, so 2014. Ne, ona dva sta rekla, so 2014. Ja. Ne govorimo o slengizmih, temveč o besedah in besednih zvezah, ki smo jih ujeli tudi tisti, ki smo rojeni pred 2000. Ej, tako kot sem ti zadnjič razlagal, ne. Ona je influencerka in sem ji casual poslal sporočilo. Vplivnica. Neobremenjeno. In pol? Te je skenslala? Odpravila. Ej, nehi hejtat. Ne bodi sovražna. Ne, ni me skenslala, ne. Me je pa sinela. Odpravila. Ignorirala. No in potem je čez par dni prijazno odpisala in poslala link do podcasta. Poddaje. Wow, spoiler alert. Pozor, kvarnik. Neč tazga. Res dober content, pa sem takoj polajkal. Dobra vsebina, všečkal. A ja, se res, se sem videla, da si je tudi tegal. Označil. Sta se pol še kaj pogovarjala? Ja, dva dni, po me pa ghostala. Popolnoma prekinila stike. Mm-hmm. Link. Na mojo ustreznico je pozabil Igor razložiti, ja. No, kar tadej, povezava. Ja, kar nekaj novejšega besedja smo lahko prestregli v pravkar slišanem neologizmu, torej novih besed pretežno iz uvoza. Influencer, cringe, ghostanje, sinanje, geek, hater, televizijski primetime, kar vidno in slišno je, z katerega področja prihajajo ti pojmi. Ja, konkretni primeri prihajajo z področja sodobnih medijev, predvsem družbenih omrežij. Poleg tega je pa vnos novih besed značilen seveda za področja, kjer se v svojem bivanju nekako soočamo, srečujemo z novimi pojavnostmi. In skupaj s tem novim pojavom pač prevzamemo tudi poimenovanje za ta pojav, če v jeziku ni že nekega ekvivalentnega poimenovanja. Ja, prime time. Pri predlogih uporabnikov na portalu Fran ima največ lajkov, torej všečkov, ustreznica najčas. Pozdravljeni torej v jutranjem najčasu na valu 202. Ja, zveni nekoliko tuje, morda celo bolj kot tujka sama. Zagotovo. Prime time, najčas. Kakšen pa je postopek prevzemanja tujke v slovenščino? Dr. Janoš Ježovnik razlaga, da je stopen več. Torej, besedo najprej prevzamemo izgovorno, kar pomeni, že takoj, ko jo začnemo uporabljati, izgovarjati, jo izgovarjamo v skladu z jezikom, slovenščino, ki ga sicer govorimo. Tako recimo glamping postane glamping in ne recimo glamping s tistim velarnim ng, ki bi ga Angleži sicer uporabili. A ne? Dashboard tudi postane dashboard s končnim t pri večini govorcev in ne z dashboard d, ki bi ga uporabili v angleščini. Ja, naslednja stopna je zapisovanje. Najprej zapisujemo, rečemo citatno, se pravi kot v jeziku, iz katerega smo prevzeli. Lahko je značilna neka umestna stopnja, ko recimo prilagajamo, ne vem, pišemo kapučino z enim p ali pa z č, pa se zmeri s c na začetku,
No, potem pa sledi faza, ko se beseda nekako začne zapisovati povsem podomačeno, takrat se pa pravzaprav že ustali v jeziku. En tak primer je bil recimo primer wellness. Ja, postopno gre to. Jezikoslovci so sprva imeli dilemo, ali tak zapis deluje čudno, pa se je recimo pri wellnessu ustalil, ne, podobno pizza zapisano s C, ekvivalentov ustreznic potem pa niti niso več iskali. Ne? Moramo pa razbliniti morebitne dvome. Čeprav se je reče ustreznica, ne pomeni nujno, da je ta beseda boljša oziroma ustreznejša, če tudi zveni bolj slovensko. Ustreznica pomeni, da v nekem jezikovnem sistemu, v našem primeru v slovenščini, preprosto ustreza je ekvivalentna neki drugi besedi v drugem ali istem sistemu. Seveda je tako, ne? Besede tudi po stopni prevzetosti lahko dojemamo kot bolj ali manj primerne za uporabo v nekih formalnejših govornih položajih. Tako da se, naprimer, pred mikrofonom, naprimer, v predavalnici, pred študenti, pred učitelji, če pač učimo, izogibamo takim besedam. Nekakor spontano, ne gre za to, da bi to bilo prepovedano, ampak preprosto takšna beseda deluje izven konteksta, deluje nenavadno. Ne? Nihče ne prepoveduje in ne uporabe, ampak tvegamo pa, da nas bodo sogovorci morda po strani pogledali. Ja, saj daj, bi zapisali naši mladi asistenti in bodoči radici. Kako razložiti saj daj, to je zavijanje z očmi, morda celo ogorčenje, škoda, da ne moramo pokazati tistega emojija z očmi, ne? Emojija, čustvenčka. Ja, ustreznice so pogosto opisne, tudi beseda recimo ghostanje, ghostati, ghosting je taka, ima več pomenskih otenkov, ki jih ne znava čisto razložiti. Ja. Pa smo pri sociolingvistiki. Gre za pojave, ki so jih prinesla družbena omrežja in imajo velik vpliv na življenje uporabnikov, torej zlasti mladih. Na ulici sem jih zato vprašala, kaj je ghostanje in ali poznajo kakšno slovensko ustreznico. Ignoriranje. Ponikniti. Da ti ne odgovarja več, da se sploh noče več ukvarjati s tabo na noben način. Zapuščenje. Ignoriranje. Da nekdo popolnoma konča kakršnokoli konverzacijo s tabo. Napišeš neko sporočilo, ki ni glih konc pogovora, pa on sam ignorira tvoja sporočila. Ja, zelo pogost med mladim, recimo, da se oseba noče več pogovarjati s tabo, pa je tako malo čuden, če ni nobene razlage ob tem. Milo rečeno, ja. Čudno, ja, brez razlage, brez pozdrava. Temu se bomo danes izognili ali pa vsaj poskušali. Kot se uporabniki izognejo odgovoru, takrat se na Facebooku ali Instagramu pa verjetno še kje izpiše sin. Pogledano, odprto, ne vem. Ja, cancel je sin, ali pa ne vem, ne odpisati. Ja, tako, ko bi uživo se odločil, da pač v trenutek ne boš več namenil pozornosti in časa tej osebi in pač se obrneš in greš svoj life naprej živeti, tu je sin. Kaj pa potem ghosting oziroma ghostanje? Jaz bi to ful podobno opisala, iskreno. Da pogleda sporočilo, pa ti ne odgovori. Sinanje in ghostanje je v bistvu cancelanje. Ja, kot pravi najin strokovni gost, smo koncept prevzeli in ga razumemo pod angleškim izrazom, tudi zato je težko najti ustreznico. Težko rečem karkoli, da ne bo zvenelo cringy. Morda kaj je s korenom videti, videno, nekaj v tem smislu, kar pa, če se bo prijelo, pa to lahko prepustimo uporabnikom. Ustreznice največkrat nastanejo kar spontano in se primejo ali pač ne. Najin gost je bil pred leti zadržan do ustreznice všeček za like, a je beseda sicer s poslovenjenim zapisom zaživela med ljudmi. No. Ja. Kdaj pa vzamemo besedo za svojo, kdaj ni več del novejšega besedja? Ja, takrat. Po eni strani, ko začnemo recimo tvoriti besede iz te besede, a ne, prej sva menila ghostati, to je že tvorjeni glagol, to je že beseda, ki je tvorjena iz prevzete osnove, ampak po slovenskih besedotvornih postopkih. Pravzaprav, ko se beseda že pregiba v slovenščini, že takrat lahko govorimo o tem, da smo jo vsaj do neke mere prevzeli, kajti sklanjamo v slovenščini, v angleščini pa ne. Nadalje pa je to tudi stvar jezikovne, če rečem tako, ideologije. Uroš ne je skoraj sinov ali ghostov. Ghostov, ali skenslov. Ja. Naša
naš jezik, slovenščina, je očitno precej odprta in tolerantna, morda celo liberalna, na kar kaže tudi javne razprave in med drugim pozivanje uporabnikov, naj sodelujejo z jezikoslovci. Na Franu najdete podstran ustreznice, kjer lahko prispevate svoje domislice, ekvivalente za besede z dolgega seznama. Če na tem mestu citiram najenega sogovornika, dr. Ježovnika, morava name dropniti njegovega kolega. Imenovati. Omeniti njegovega kolega, ja. Drži, dr. Domen Krivina ureja sprotni slovar slovenskega jezika in sodelavci se pri urejanju soočajo s težavami dostopanja do novih besed, saj te živijo na družabnih omrežjih in jih korpusi redkeje zaznajo. In ravno zato so predlogi uporabnikov tako zelo dobrodošel vir, tudi sprotni slovar se v veliki meri polni s predlogi uporabnikov. Nekatere domislice so v bistvu odlične, ne? A da bi bila beseda poslovenjena, uslovenjena se more širše uveljaviti. Zanimiv primer je sebek za selfie, ki se je v nekaterih krogih prijel, pri glasovanju za ustreznico pa dobil tudi največ glasov, razlaga dr. Ježovnik. Morda pa je smiselno tudi podariti, da kakšni posegi niso smiselni, da bi se jezikoslovci usedli za mizo, nabrali se znam teh grdih besed in poiskali lepše slovenske. Jezikovno-politično gledano nekateri jeziki pristopajo k temu na takšen način, da nimo islandščina. Ampak pri njih tradicija tega obstaja. Oni imajo tradicijo neke trdno regulirane jezikovne politike. Pri nas to deluje nenavadno, pri nas se to ne bi prijelo, pa tudi sicer ni pravzaprav zares utemeljeno. No, se jezik živi in, kot pravim, se razvija s prevzemanjem ali pa z kasnejšim prilagajanjem, iskanjem ustreznic za ustrezne govorne položaje. Islandščina je veliko manjši, pa še germanski jezik. No, na nekatere jezike pa smo bili tudi mi v preteklosti bolj občutljivi kot na druge. V 19. stoletju je prevladovalo jezikovno gibanje purizem, ko smo iz narodno-političnih razlogov odstranjevali besede iz nemščine in jih nadomeščali z besedjem takratnega južnoslovanskega ali zahodnoslovanskega prostora. Kleni domači pir, ki smo ga prevzeli seveda iz nemščine, smo nadomestili s češko izposojenko pivo. Dan danes recimo, na umestnem času smo postali nekako občutljivi tudi na besede, za katere mislimo, ali pa da dejansko tudi prihajajo iz hrvaščine ali srbščine. V modernem času pa bolj opazimo angleške izposojenke. Da je recimo tu v studiju sediva za mizo, pa niti pomisla ne bi, da je tudi miza prevzeta davno, nekaj tisoč in še nekaj let nazaj iz romanskih jezikov. Ja, to bi vedel. Za prijatelje Mihi bi pa ob tem zadnjem odgovoru čisto po petkovsko pripomnil, da je danes dan za notranji pir in to sploh ne bi bilo pogovorno, ampak staro slovensko očitno. No, bija, pivo. V preteklosti smo bili občutljivi na nemščino, še danes smo na besede, ki prihajajo iz republik nekdanje skupne države. Kaj pa na angleščino? Morda, ampak naš sogovornik miri, da prevzemanje nikakor ne ogroža slovenskega jezika. Tudi težnje v jeziku samem kažejo na to, da se recimo zavedamo, da za nekatere položaje pač nekih sveže prevzetih, tudi slengovsko barvanih besed preprosto ne moremo uporabiti, a ne? Ne, ker bi to kdo prepovedoval, temveč ker bi delovalo čudno. Cringe. Ja, cringe recimo, ne? Je takšen primer, ponuja se alternativa cringe ali skremž, ampak mislim, kot prostočasni uporabnik besede cringe, mislim, da to ni povsem ekvivalentno. Tako da, ko prevzamemo nek koncept, neko pojavnost, takrat navadno povzamemo tudi to besedo. In zdaj, ta beseda ima svoje pomenske odtenke. Če najdemo neko ustreznico, denimo follower, se je zamenjal sledilcem, ki je v jeziku že obstajajo, to je bila zelo spontana premena, recimo sprememba, tukaj ni težav, ne? Po drugi strani pa lahko izpade posiljeno, če bi za vsako ceno želeli iskati neke, v narekovajih, lepše slovenske ustreznice. Meni se pa skrem zdi čudovita beseda. Zajame bistvo grinja. Tako, ja. Sicer je pa čas verjetno vedno najboljši presojevalec, kako je kaka beseda dobra in ustrezna, ampak poskusimo zdaj najti ustreznico za kak dober star izraz iz kulinarike. Z veseljem. Bova mil prepala. Pripravljala. Obroke vnaprej seveda. Malo je še prezgodaj za kosilo, za one znočne, morda za brenč. Za mil prep ni nikoli prezgodaj. Pripravimo špagete al dente. Al dente, nekaj italijanskega, al dente, joj, slišal sem. Pri makaronih je to večka. Lih prokuhano? Napol kuhano, ampak meni to ni dober. De odvisno, koliko imajo kje. Nekje to, ko mi pregrizneš to zelenjavo, ne? Raven tako špageti, manj kuhano.
Ja, izraz al dente je trd oreh tudi za jezikoslovce. Ja, ki so manj kuhane, trdo kuhane, tako rekoč. Ja, kulinarika in področje sodobnega življenjskega sloga nasploh je zelo dozetno prvič za vnos nekih novih pojavnosti v naše življenje in posledično za vnos prevzetega besedja, tako da tukaj se te stvari kar ostalijo, al dente, al fresco, ne bi upal ugibati, vsekakor nisem nikogar slišal, da bi naročil testenine na zob. Doktor Janoš Ježovnik pravi, da je tak izraz tudi tofu prevzeta beseda. Ja, nekaj za nazob, nekaj drugega v pomeni slovenščini. Ja. Del slovenskega jezika tofu, ne, že nekaj časa pa to nikogar več ne boli, tako kot denimo backpacker. No, backpacker se pojavi že v slovarju novejšega besedja kot nahrbtnikar. Tudi v korpusu Gigafida, referenčnem korpusu slovenskega jezika, ima preko 100 pojavnic, kar je kar za tak neologizem zavidljivo. Couchsurfer bi morda lahko kar tvorili iz couch in surfer. Ne? Za novejše besedje so značilni tudi določeni no, besedotvorni ali skladenski prijemi, ki morda za domače besedje niso. To pa je, da lahko samostalnik pretvorimo v pridevnik in ga uporabljamo v levem prilastku. Couch, surfer, recimo, tarok, karte, vikend, aranžma, naprimer. Ne? Na hrbnikar je pa res skremš. Ja, pa še kakšna druga beseda tudi. Glasovno prevzemanje je torej prva stopnja, prva faza prevzemanja, sledi prilagojen zapis, nato še končna faza, ko se začne beseda zapisovati udomačeno in se usteli, kar pomeni, da nimamo kake prave avtohtone ustreznice, ki se v nekaterih govornih položajih potem lahko bolj primene in je bolj primerna. Nekaj smo jih že nanizali, še vedno pa v slovenščino prodira ogromno izrazov, ki jih še nismo povsem usvojili. Včeraj sem ravno prestregla besedno zvezo barvanje na zeleno, ki naj bi bila ustreznica za tuji greenwashing. To barvanje na zeleno zveni tuje. V sprotnem slovarju slovenskega jezika je istočnica greenwashing opredeljena kot zavajajoče prikazovanje, trženje izdelkov, kot da so narejeni na ekološko družbeno sprejemljiv način. Kot sinonim pa geslo podaja besedno zvezo zeleno zavajanje. In tadej, kot uporabnik si tudi ti včeraj sicer neformalno predlagal? Ekofarbanje, ampak to je neformalen predlog, pa tudi ne vem, kako je bolj slovenski od... Ekobarvanje. Ekobarvanje, barvanje pa farbanje imata različne. Ja, res je. Konotacije. Morda, greenwashing, pa da ne bo še brainwashing, afterparty organiziramo na spletu, kamor se seli tudi podcast Jezikanje, naročite se. Afterparty, po zabava, poskrbi Uršula. Uršula, lahko ti zaključiš. Uršula. Ej, to zdaj poskušaš izvesti radijsko gostanje.